Lep pozdrav! Svetniki občine Ivančna Gorica so na zadnji redni seji v tem letu soglasno sprejeli proračuna za leti 2024 in 2025, kar je po besedah župana Dušana Strnada veliko priznanje za vse, ki se v občinski upravi trudijo za pripravo in izvedbo projektov. Proračuna za prihodnji dve leti sta najvišja doslej tako na prihodkovni kot odhodkovni strani. Po večletnih pripravah v prihodnjem letu začenjajo gradnjo kulturno-upravnega centra Ivančna Gorica. Gre za največjo naložbo v zgodovini občine. Gradbeno dovoljenje imamo pridobljeno v proračunih, za naslednje leta pa smo nekako zagotovili tudi sredstva. Ocenjena vrednost je približno 15 milijonov, mi pa bomo to naredili v treh letih, se pravi še v tem mandatu. V novem centru bodo dobili svoje mesto nova knjižnica, zaposleni v občinski upravi in sodobna kulturna dvorana, ki bo osrednji kulturni prostor v občini. Oba proračuna zajemata še nekatere druge večje naložbe. Glede na to, da število prebivalcev v občini narašča, predvsem na račun priseljevanja mladih družin, je še vedno velika potreba po širitvi vzgojno-izobraževalnih zavodov. Že v letu 2024 se začne graditi prizidek k osnovni šoli v Šentvidu pri Stični, tudi prizidek k osnovni šoli Stična in v letu 2025 prizidek k osnovni šoli Višnja Gora, ki bo za izgradno prizidka postala tudi samostojna osnovna šola. Glede višine proračunov pa, v letu 2024 bo za dobrih 21 milijonov prihodkov in 27 milijonov odhodkov, v letu 2025 pa za 22 milijonov prihodkov in 28 milijonov odhodkov. Prihodkov ne bo toliko, ravno zaradi te gradnje, kot se je bilo omenjeno, tako da bomo verjetno prvič v zgodovini občine posegli tudi v kreditni potencial občine in najeli za to investicijo v kulturno-upravni center tudi kredit. V sprejetem dvoletnem proračunu bodo sicer vlagali tudi v ceste, kanalizacije in vodovodne sisteme.